Sledijo še zadnja video navodila v sklopu kvačkanja jopice za novorojenčka in sicer kako naredimo vrvico. Poglejte, z vami bom delila navodila, kako naredimo takšno v bistvu štirioglato zelo, zelo lepo vrvico. Tudi jo lahko uporabite za izdelavo kakšnih vezav, krčajčkov, karkoli želite, ampak je ravno prava za vrvico, ki sem si jo zamislila, da jo bom naredila tukaj pri jopici in jo pretaknila skozi luknjice in potem zavezala. Vzamemo prejo, katero koli, jaz bom vzela kar tole, isto prejico, s katero sem delala jopico, da bo vse lepo v eni barvi. Najprej morate ugotoviti, kakšno potrebujete v bistvu vrvico oziroma kako dolgo naj bo. Ker vzamemo kratek repek naš in vzamemo nekaj približno petkratno dolžino vrvice, ki jo potrebujemo. Jaz recimo bom naredila nekje, bom videla 25 cm recimo, kaj tazga, da se bo dalo lepo zavezati. Se pravi, bom takole kar vzela eno, 2, 3, 4, 5, konc konca lahko vzamete 1 meter, lahko vzamete pol metra, lahko 2 metra, ker bomo delali v bistvu za obema tema nitkama hkrati. Delali bomo s to, ki je naprej na volni, na prejici in to, ki smo jo že odmerili. Tako da raje malo več, kot pa da vam potem zmanjka, še vedno lahko na koncu odrežemo. Ko smo tole odmerili, naredimo začetno zankico. Takole. Čisto navadna zanka, ki jo seveda že vsi poznamo. S kvačko gremo notri. Tukaj sem vzela kvačko 3,5, malenkost tanjšo, zato da bo malo bolj kompaktna prišla ta vrvica, ker nočem, da se preveč raztegne. Tako. Potem pa sledi izdelava vrvice. In sicer prejo normalno navijem na prst, potem pa vzamem tale tekratek del, ki sem ga že odrezala, in ga ovijem okoli kvačke, tako da gremo v bistvu spredaj pred kvačko okoli in ven proti sebi. Na tem ta dolgem delu, kjer imam pa volnico, ne, to je zdaj tale, takole, pa naredim kot v bistvu gosto petljo, se pravi ovijem in grem skozi dve. In to zdaj ves čas ponavljam. Vzamem tale takratek repek, ki ga imamo odrezanega, ovijem okoli kvačke, spustim, vzamem ta dolgi del, ovijem skozi dve. Spet vzamem takratek del, ovijem okoli kvačke, vzamem ta dolgi del, ovijem skozi dve. Jaz se bom v času v bistvu tako nanašala na te izraze, ne? Se pravi, ta dolga vrvica je ta, ki jo imam na kvački. Ko bom rekla ta kratka vrvica, mislim tole, ki sem jo odrezala, ki jo imam jaz zdaj pri sebi na desni strani. Jaz sem si tako zložila, da imam, evo, na desni strani ta kratek del, na levi strani ta dolgi del. Tako mi je nekako lažje zadelati, da vem, kam kaj sodi. Spet, vzamem ta kratki del, ovijem okoli kvačke, vzamem ta dolgega, ovijem skozi dve. Takole. Tako. Lepo na nežno delamo. No, če bi radi imeli bolj kompaktno, lahko tudi. Ampak pride že kar sama po sebi lepa kompaktna vrvica. Bistveno bolj kompaktna je za delo kot recimo sama verižna zanka. Tista pride res tanjša, ta je pa recimo za izdelavo kakšnih takšnih vrvic za vezati ali pa vezavk ali karkoli, res krasna metoda. Takole. Evo, malo sem jo naredila, poglejte jo, kako zgleda. V bistvu je zelo, zelo lepa, ker imamo z vseh strani jo lepo obdelano. Taka štirioglata, malo bolj kompaktna. Malo jo še naredim, še kakšnih 10-15 cm in jo potem samo tukaj prepletem skozi, zavozlam in jopica pokončana. Evo,
To so zdaj vsa video navodila v sklopu kvačkanja otroške jopice. Upam, da so vam bila všeč. Zelo bom vesela vaših odzivov, komentarjev, fotografij narejenih jopic. Če boste naprej priporočili, povedali komu drugemu. Hvala že vnaprej. Lepo se mejte in lepo zdravček iz Hude volne.